Gozd in les sta največje naravno bogastvo naše dežele. Slovenija je zeleno srce v središču Evrope, saj gozd pokriva več kot polovico države. Pomen gozda in lesa je danes večji kot kadarkoli prej. Les je kot surovina ključen za prehod v nizkooglično družbo, saj procesa vezave ogljikovega dioksida vanj in s tem zmanjševanja ogljikovega dioksida v ozračju ne more nič nadomestiti. Smo peta najbolj zelena država na svetu, glede na skrb za okolje. Naše glavno mesto pa se ponaša z naslovom Evropska zelena prestolnica. Da smo Slovenci že odnekdaj povezani z lesom, dokazuje tudi poseben zaklad svetovne kulturne dediščine najden na naših tleh. Najstarejše leseno kolo z osjo na svetu, staro več kot 5000 let. Tradicijo uporabe lesa je nadaljeval tudi znameniti slovenski arhitekt in izučeni umetnostni mizar Jože Plečnik, ki je v svoje mojstrovine redno vključeval tudi les. Sodobno slovensko industrijsko oblikovanje nadaljuje delo svojega utemeljitelja Nika Kralja, ki so ga dosežki postavili na svetovni oblikovalski zemljevid. Končne lesene izdelke z visoko dodano vrednostjo odlikujejo vrhunski dizajn in številni oblikovalski dosežki. Zgodbo o uspehu pišejo slovenski proizvajalci lesenih stavb z vrhunskimi projektantskimi izkušnjami in arhitekturnimi rešitvami. Tudi pri oblikovanju in gradnji plovil slovenska podjetja nadaljujejo in z novimi pristopi razvijajo bogato tradicijo uporabe lesa. Gozd in les že stoletja usmerjata slovenski gospodarski in družbeni razvoj. Bogate izkušnje in tradicionalno znanje danes nadgrajujejo sodobne tehnologije. Številna slovenska podjetja v lesni industriji so izvozno usmerjena in poslujejo na svetovnem trgu. Priložnosti za tuja podjetja so v Sloveniji različne. Naše poslovno okolje je stabilno in ima odlično infrastrukturo, dober izobraževalni sistem pa skrbi za visoko raven znanja. Les ima bogato tradicijo in hkrati tudi velik pomen za ohranitev okolja za prihodnje generacije. Uporabljajmo les za trajnostno prihodnost planeta.